Daj pączka, ja bym nie bił na pantek. To je v bistvu zaradi tega, ker mislim, pri teh tverih, ki so manjši, pač ni problem, ker tudi ne ugriznejo tako, ampak v bistvu je to zaradi tega, da ne sporočamo, da je pač ok, ker tako netopirja držati ne, v roki, če pač ne vemo, kaj delamo. Ne. Pač mi vemo, kako je treba netopirja.